Torej, v državnem zboru danes sprejemamo zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o prekrških. Poslanci SDS smo pozdravili 4 od 5 rešitev, ki jih zakon prinaša. To je usklajevanje z kazenskim zakonikom, zagotavljanje enake obravnave voznikov začetnikov z ostalimi vozniki, preverjanje zastaranja po uradni dolžnosti in seveda na novo urejeno možnost pridržanja za storilce prekrškov, ki so zaloteni na kraju. Seveda pa ima zakon eno od pomembnih pomanjkljivosti, zaradi katere pogojujemo sprejem našega amandmaja z podporo temu zakonu. Bivši minister Šturm je v preteklem mandatu uzakonil situacijo, po kateri morajo višja sodišča odločati in ne vračati zadev prvostopenjskim sodiščem. Predlog zakona, ki ga predlaga ta vlada, to spreminja nazaj na situacijo, po kateri bodo sodniki višjih sodišč lahko ponovno vračali v ponovno odločanje na prvo stopnjo. To seveda pomeni, da bodo daljši postopki, da bomo plačevali še več za tako imenovana sojenja v nerazumnih rokih in podobno. Bistven pa je razlog. Ministrstvo navaja, da je temeljni razlog za tako njihovo odločitev dejstvo, da prvostopenjski sodniki pripravljajo nekvalitetne odločbe, pogosto brez ustreznih argumentov, pogosto brez ustreznih dokazov in tako dalje. In se sklicujejo na to, češ se bodo odločili višji sodniki. To seveda ni noben razlog za spremembo zakona. To je kvečjem razlog za aktiviranje vseh nadzornih mehanizmov, ki obstajajo znotraj sodne veje oblasti in da take sodnike, vkolikor tako odločajo in pišejo take sodbe, preprosto sankcionirajo ali celo odpustijo. Tako možnost imajo, ni pa sprejemljiva rešitev, po kateri bomo sedaj ponovno priča, seveda, če bo taka rešitev sprejeta, vračanju zadev na prvo stopnjo, kar pomeni daljše sodne postopke, kar pomeni seveda ponovno več denarja za to, da bomo plačevali sojenja v tako imenovanih nerazumnih rokih. Poslanci SDS, koliko naš amandma ne bo podprt, seveda tudi zakona ne bomo mogli